veselju sem se odločila, ker so me prijazno povabili k njej moji kolegi iz Slovenske demokratske stranke, ki delujejo v mestnem odboru Celje. Moram reči, da so mi zelo pošteno predstavili situacijo, kakšno Celju je. Tudi sama sem seveda vedela, kako je s podporo naši stranki tu, ampak zame ni ovira to, da je morda pot, ki se kaže pred mano nekoliko bolj strma ali pa težja. Zame je bil to izziv in hotela sem čim bolj pomagati ne le mestnemu odboru SDS, ampak v celoti sem si želela pomagati, da bi stranka na državni ravni dosegla čim boljši rezultat. Kajti vedela sem, da smo se zelo trudili v preteklih 4 letih, vem, da smo dosegli mnogo uspehov in želela sem si, da bi po tej poti resnično šli naprej. Sicer pa je moj način dela in moje odločitve take, da nikoli ne delam nekaj za to, da bi drugemu nekaj onemogočila. Nisem razmišljala o tem, kdo bo moj protikandidat kot oseba. Razmišljala sem o tem, kaj bi jaz rada storila in dosegla to v Celju. Želela sem se doseči čim boljši rezultat, sem se pa zavedala, da dejansko je pa možnost za izvolitev zelo majhna.